Velika večina vas pri križancih izbere le sprednji pogon, ker vam terenske vrline niso pomembne, radi pa sedite malo više. Za vas je lahko takšen Qashqai z opremo 360 stopinj. Časom smo ga že imeli na testu z drugim motorjem in menjalnikom. Pri tem pa preverjamo, če je tudi 1,5-litrski DCI z 81 kW moči primeren. Odgovor je kratek in sicer da. Če niste ravno razgrajač, bo dovolj zmogljiv, motor lepo zvezno vleče in ni anemičen. Pač, če mora biti na vsak način dizel v nosu, je lahko tole krasna alternativa 1,2-litrskemu turbobencinarju. Porabi okoli 6 litrov, tudi na avtocesti je dovolj suveren, moti me le, da se menjalnik zatika predvsem v drugo prestavo. Oprema 360 stopinj pomeni, da imate ogromno opreme z 18-palčnimi platišči, tale zaslon in kamere vse na okoli, ki zagotavljajo pogled z ptičje perspektive, kar pride kako prav pri parkiranju. Zato izgleda tako nastopaško, sploh v kakšni bolj domiselni barvi od te črne. Cena? 27.300 evrov, kar ni malo, je pa avto prostoren in kot celota spodoben.